Vaša težava, naša rešitev. Povejte na glas. Če imate morda kakšno težavo, ki je sami ne morete rešiti, ali vprašanje, na katerega od pristojnih ne dobite odgovora, je oddaja Povejte na glas, ki je na sporedu Radia Fantasy vsak petek malo čez 12. Pravi naslov za vas. Tudi v pretekli oddaji ste nam postavili kar nekaj vprašanj, na katere smo seveda našli odgovore. Povejte na glas. Pa začnimo kar s prvim vprašanjem. Na Kidričevi cesti v Celju, če pripeljete iz smeri trgovine Tuš Cash & Carry in zavijete proti centru mesta, je sredi ceste postavljen betonski otok, ali kot ga imenujejo na občini Pupinov stožec, v katerega se večkrat zaletijo vozniki, saj je postavljen tako, da ovira zavijanje na glavno cesto. To problematiko smo že večkrat obravnavali, pa se do sedaj ni še nič spremenilo. Zanimalo nas je, kakšna je torej ustrezna rešitev. Povejte na glas. Dela na avtocesti velikokrat povzročijo slabo voljo pri voznikih, tako tudi pri našem poslušalcu, ki se dnevno vozi na relaciji Vransko tepanje. Na tem delu že nekaj časa popravljajo avtocesto na večjih koncih, in sicer pri Slovenski Bistrici, med priključkom Arja Vas Žalec in priključkom Šempeter v smeri Ljubljane. Tukaj bo tudi do 27. oktobra zaradi del zaprt prehitevalni pas. Promet bo potekal po enem voznem pasu. Skratka, obnovitvenih del na tem delu avtoceste ni nikoli konec. Zato poslušalca zanima, kdaj se bo lahko neprekinjeno vsaj 14 dni skupaj vozil po avtocesti brez zastojev. Povejte na glas. Upravne enote naj bi bile ljudem prijazne. Tamkajšnji delavci bi morali občanom svetovati in jih ustrezno napotiti, vendar pa v praksi na žalost temu ni vedno tako. Slabo izkušnjo je imel tudi poslušalec iz Polzele, ki je dejal, da ga je uslužbenec oddelka za okolje in prostor žalske upravne enote dobesedno nagnal iz svoje pisarne. Kot pravi poslušalec je želel izvedeti le podrobnosti glede izdaje gradbenega dovoljenja in ko s tamkajšnjim uslužbencem nikakor nista našla skupnega jezika, ga naj bi ta osorno nagnal iz pisarne. Če navedeno drži, si uslužbenci v javnem sektorju res lahko dovolijo kaj takšnega in kakšne so sankcije? Vaša težava, naša rešitev. Povejte na glas.